Večerni pomenek ponovno z vami in za vas na televiziji Miklav, zato spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, prisrčno dobrodošli. Okolje in kraji naše občine se vsak dan spreminjajo in šele ko se ozremo nazaj, vidimo, koliko se je spremenilo, kaj se je zgodilo. Zgodila se je tudi uspešna podjetniška zgodba v najstarejšem delu kraja Miklavž in prerasla svoje kapacitete, zato svoje potenciale sedaj razvija v bližnji industrijski coni Tezno. Lahko ste že uganili. Govorimo o tiskarni Florjančič. In glede na to, da govorimo seveda o uspešni podjetniški zgodbi, ki pa jo je in jo še vedno gradi celotna družina, pa smo danes veseli, da je z nami ta mladi del. Zato Rok in Nac Florjančič, dobrodošla in prijetno počutje vam torej želim v našem televizijskem studiu. Nekako sta torej danes z namenom, da predstavita zgodbo sicer vajni staršo, pa vendarle gotovo sta lahko ponosna, da govorimo o 30 let trajajoči zgodbi, ki sta jo oblikovala, delno pa sedaj se oblikujeta torej vidva, pa mogoče ta starejšemu prvo besedo. Dobro večer, res je, vesela smo, da smo del zgodbe, ki sta jo začela najna starša, torej kot ste že povedali, letos beležimo 30 obletnico samega začetka. Gotovo ni bilo, verjetno nima kot torej vajnema staršema v življenju lahko, glede na to, da so bile gotovo da trenutki manj prijetni in pa tudi bolj prijetni, pa vendar le takrat sta bila še otroka, malčka. Tiste neke zgodbe o samem začetku, zakaj je sploh prišla tiskarna, tiskarski stroj na vaše dvorišče, pa vam je gotovo da poznana, ne? Torej mama Liljana in pa oče Ivan, zakaj sta se nekako podala v svet tiskarstva? Ja, naprej, dedek ima kmetijo, tako da oče odraščal na kmetiji, tako da je delal v bistvu dosti pomagal doma. Pol, ko je bil malo starejši, začel najprej z buložer in bageri, z gradbeno mehanizacijo, so delali ceste, večje projekte, pol pa naenkrat so se velika gradbišča zaprla in ni bilo dosti dovolj dela. Naenkrat je prišla kriza in je videl, da mora iti v neko drugo branžo, te stroje je prodal in je slučajno šel k enemu prijatelju na obisk, ki je pa imel tako manjšo tiskarno, zelo lepo urejeno, vse čisto in ga pol ta gospod navdušil, kak je to fajn poklic, kak si nisi nič umazan, delaš v lepem okolju in je po tistem obisku prišel oče domov, in je rekel prikosilo, zdaj vam pa naredili je tiskarno. In dejansko ni imel še dobene predstave, dobenega znanja, sploh kaj se mora znati, kjer stroje rabiš. Ampak on se je navdušal in je se odločil, da bo naredil tiskarno in mu je pol seveda uspelo. Tako, ta pot je bila torej dejansko danes, če pogledamo, res uspešna. Glede na to, da ste ravno začela že pri vajnem dedku in pa v tem, da ste torej dejansko Florjančiči imeli veliko zemlje, da tako rečem, torej kmetijo, imela sem torej tudi čas, da sem vajnega dedka spoznala. Pa nekako imam tudi občutek, da vi vsi družinski člani ste vedno, kljub temu, da je tiskarna torej delovala po vedno boljših korakih, vedno tudi pomagali doma. Torej, to je bila na nek način tista gonilna sila, pri kateri je pa deda vendarle vztraja, se strinjata. Ja, deda in babica, klicala smo jih ota in oma, seveda sta to z ljubeznjo počela in obdelovala zemljo. Kot pa tudi mi dva, ki smo bila mlajša, pa tudi za nama to bilo zelo zanimivo. Vse smo imela pravka z kmetijskimi stroji. Tudi če danes pogledamo, je naporen poklic, je pa zelo lep, vse si v naravi. Sam si tudi krojiš čas in urnike. Je pa tako, kot vsaka branža, še ta bolj mogoče občutljiva na suše, poplave, preveč zelo so odvisni od vremena, mogoče tudi kakšnih drugih škodljivcev, tako da tudi njim ni enostavno. Sma pa v mladih letih zelo rada pomagala
na kmetiji, kjer smo tudi dobila neke delovne navade prve. Tako, ravno te povezavi sem mogoče želela dodati, ne, tiste delovne navade oziroma tudi to, da verjetno nista nikoli imela nekaj dosti možnosti izbirati, kaj lahko, kaj bi delala, pa česa ne bi, ne, pa tudi ne nazadnje gotovo, da pripadnost, ne, vendarle govorimo o tem, da danes še vedno delata v domačem podjetju, ne, se pravi, to je tista neka delovna navada, pripadnost, ki ste mogla res dobila še iz tistih časov, ko ste živela s starimi starši, ne. Se bo tako gotovo, da strinjala, ne? Ja, ja, seveda. Se navadi že doma, pol tudi, ko so začeli s tiskarno, seveda pa greš pogledat, imaš neki stik, ti je, pa tudi nama je bilo všeč. V bistvu, pol smo tudi imela izbira, lahko bi šla kaj druga, ampak seveda, ko ti rasteš celo življenje, s tem nama oba smo imela veselje, pa tudi pol želja, da delamo tudi v domačem podjetju dalje, ne? Tako, tako, prvi začetki tiskarne Florjančič so torej dejansko bili prvi stroj prepeljan torej na domače dvorišče, torej prostor ste morali odbrati v domačih poslopjih, tako da ta prostor pa je s časoma postajal tudi vedno bolj premajhen. Ne? Za začetki so bili verjetno prav na posebnem mestu, na katerega ste mogoče še danes ponosni. Ne? Ja, koliko smo slišali, na začetku ni bilo enostavno, najtežje bilo prepričati našo omo, torej mamo očeta, da bi seveda potreboval en del prostora za delavnico. Po pregovarjanjih je to seveda očetu uspelo, kar pa je zelo hitro postalo premalo, tako da je potem potreboval večje prostore. Ponovno prepričanje ome. Domače pogajanje, torej. Domače pogajanje, ja. In na srečo je ota bil zelo napreden in je verjel v očeta, tako da sta mu potem to tudi dovolila, da smo preuredili prve hleve, tiste modernejše hleve v delavnico, kjer je potem imel dovolj velike prostore za nekaj malo bolj resen začetek. Je pa tudi to bil nek pritisk podzavesti, da je oče v tem poklicu tudi vztrajal in se tudi boril takrat, ko mu ni bilo najlažje, kot so tudi bili večji izzivi oziroma problemi, da je v tem vztrajal in danes smo dokaj zelo uspešno podjetje. No. In da je pripeljal podjetje do sem, kjer smo danes. Tako, in tudi kar nekaj dograditev je bilo potrebno na tej vaši lokaciji v ulici nad Izviri. Kasneje, torej, tudi ti osnovni objekti več niso bili dovolj. Ne? Nekako se je skozi leta, verjetno po nekih prvih desetih letih, ta zadeva znatno spremenila in so bile potrebne torej, tudi dograditve na vaši parceli, ki pa je bila k sreči dovolj velika. Ne? Seveda, začelo se prva pisarna bila v naši dani sobi. Ne? Pol pa se vas je hitro preuredila en prostor, ampak na koncu seveda podjetje je rastlo, bilo treba vedno večje prostore. Najprej tam prvi del delavnice, ne, pol se je še dalje širila, pol pa smo prišli do neke točke, da več ni bilo Miklavža dovolj prostora. Ne. In ste iskali seveda druge. Tako smo iskali rešitve, če bi še lahko dobili gradbeno dovoljenje ali pa še podaljšali. Samo pol smo videli, da ni glih optimalna. Že kasneje smo imeli v več etažah proizvodna, kar je tudi za logistiko ni bilo najboljše. Tako da smo se pol odločili, da bomo te šli nekam na novo lokacijo in pol zgradili prostore primerne za še, da lahko imamo možno še rast naprej. In da ste bolj komod, da tako da rečemo. Da sem bolj komod, pa smo mislili, kak bo za 20 let dovolj, pa zdaj še... Že iščete dodatne, ne? No, je že malo natesne. Ja. Tako, to bomo seveda v nadaljevanju še bolj natančno pogledali, pa vendar je torej v ulici nad Izviri, ne nazadnje ste verjetno torej tudi z logistiko, kot ste omenili, imeli težave, ne? Sama dostopnost, yeah. Glede na to, da začeli ste z verjetno z manjšimi vozili, kasneje pa že govorimo o velikih tovornih vozilih. Ni bilo enostavno, tudi se odločitev, da se bi preselili kam drugam, ni bila enostavna. Dolgo smo iskali neke optimalne rešitve, razmišljali smo o delni selitvi enega dela proizvodnje, da bi to optimirali, vendar potem po tehnem in dolgotrajnem premisleku in razpravah smo ugotovili, da dejansko je najboljša možnost za nadaljno rast podjetja, da se celotno preseli in da je proizvodnja na enem mestu, da se to ne deli. Tako, in stroški so bili verjetno tisti, ki so predvsem pretehtali dve lokacije ali ena sklepa. Dve lokacije, prevozi tudi dvojne ekipe, ker čisto ne moreš ločiti, ker se dejansko faze v samem procesu toliko prepletajo, da si
ni čisto tak ločeno, da bi lahko rekel, tako da je seveda najboljša možnost bila, da gremo s celotno ekipo mislim. In celotnim na novo lokacijo. Kakšen pa je recimo bil sploh program, ki ste ga na začetku opravljali oziroma katere storitve ste predvsem v vaši tiskarni na tej prvi lokaciji v Miklavžu? Kdo so bili predvsem vaši naročniki takrat? Katere izdelke ste predvsem tiskali? Takrat je na začetku dosti tiskal že etiket, za, recimo za na flaše pa take stvari, tudi embalaža kartonsko, te za Veleda, pa pol hitro je tudi začel tiskati te plakate ob cestah, velike plakate. Jumbo plakate, takrat, ne? Ja, imel veliko dimenzijo stroja, bil eden redkih privat z velikim strojem, ker tam je fajn, da stiskaš čim večji kos papirja, da ima čim manj pol zalepiti in je pol dejansko tiskal, mislim, da celo Jugoslavijo tudi izvažal takrat ven in je bil en večjih nekaj časa za te jumbo plakate. Uh-huh. Pol kasneje pa se bolj specializira za revije, pa pol knjige pa tak dalje. Kaj pa je bilo mogoče vajno tisto prvo delo, kaj ste morala najprej poseči, oziroma na kak način so vajo vpeljali v tiskarstvo, da slišimo, kaj ste morala najprej pomagati, oziroma katero delo je bilo tisto, s katerim ste se mogla soočiti, najprej mogoče? Čisto na začetku, če se še spomni, nas ne vem, smo morali prepogibati, takrat nismo imeli teh modernih strojev, ampak čisti začetki so bili, da smo morali prepogibati ročno neke letake in zdaj ne vem, ali je bilo ravnilo ali kaj podobnega, da smo potem tisto zgladili, da je bil zgib pravilen. To so bila prva dela, sve pa kot kasneje ali pa mogoče že dokaj hitro kot otroka nam je bilo zelo zanimivo voziti viličar. Aha, no dobro, to ste se pa že prav tisto smo zelo specializirala. Hitro v mladih letih osvojila in je to bilo nekaj. Smo dobila najprej prazne palete, pa s prazne paletami trening za prestavljanje. Ja. Pa dovolj prostora je moglo biti v skladišču, ne? Da ne bi kaj poškodovalo na začetku in tak smo se sve trenirali že v mladih letih. Torej, gibanje tisto, ki je predvsem pritegnilo, ne? Zdaj neka tisto stajično delo vama, torej nekako ni najbolj pasalo na nek način, oziroma verjetno pa tak niste imela izbire, ne? Tako ti je rekel, nad izbiro kasneje smo imela, bi lahko tudi kaj druga se odločila, ampak glede na to, da smo odraščala v na kmetiji, potem tudi v tiskarni, v neki proizvodnji, si navajen, da si skozi v okolju, kjer so stroji in dejansko na tudi delo z stroji in z ljudmi veseli. In ko je potreba, se počne vse, oziroma se dela torej tudi vse, kar je potrebno, ne? Ja, seveda, treba. Jaz tudi znam na dosti stroje delati proizvodnji, s temi leti sem se tudi precej naučil, tako da pride, kdo bolan, kdo na dopusto, včasih moraš ki skočiti, pomagati, tako da jaz tudi kaj gužva dosti pomagam v proizvodnji, drugače tudi v pisarni pol malo, ampak večina sem kar proizvodnja. Tako da super, poznate te procese in vam je potem tudi, kar se tiče optimiziranja določenih zadev, gotovo, da ravno na podlagi teh izkušenj lahko lažje, ne? Sigurno. Pomembno je, da oba poznamo vse procese, in karakteristike, da tudi lažje potem komuniciraš in s strankami in da veš, kaj smo sploh zmožni narediti, kaj lahko sploh ponudimo, mogoče tudi kakšne novitete. Peljati kakšne. Peljati, tako da optimirati kaj. Tako da to menimo, da je zelo pomembno, no, da se tudi na to spoznamo. Tako in pa ne na zadnje vredno tudi, kaj se lahko pričakuje od zaposlenih, ne? Tudi to je gotovo dober pokazatelj. Tudi kaj je problem, da ga pol znaš, ko je daj pomaga svetovati, da se lahko reši, je vse pomembno, da se spoznaš tudi na procese in na stroje. Torej, tista pomembna odločitev, korak je bila torej prav selitev iz samega kraja v Miklavšu v industrijsko cono Tezno. Torej, prostorska stiska je verjetno bila tista, ki je predvsem botrovala odločitvi vajnih staršev. Zdaj pa gremo. To je bil največja prisila zaradi prostorske stiske. Vse smo za leti rastli z obstoječimi strankami, tudi novimi strankami, povečevali promet, tudi število zaposlenih. Bilo nas je iz leta v leto več, tako kot sem rekel, tudi po prometu, po količini izdelanih knjig oziroma brošur smo rasli in dejansko smo postali, je postala lokacija v samem Miklavžu premajhna in morali smo poiskati neko novo možnost
kam bi se seveda lahko selili. Tako kot sem rekel, imeli smo več, ampak na koncu smo veseli, da smo imeli možnost kupiti zemljišče v poslovni coni Tezno, saj je zelo blizu naše občine, našega kraja Miklavža. Tudi precej naših sodelavcev prihaja z tega okolja, torej ni predstavljalo večjih težav za vožnjo na delo, na delovno mesto. Ja. Pa tudi den faktor je bliže mesto, nismo šli v stran od mesta, ampak smo dejansko še bliže centra. Tako kot že Miklavž ima dobro lokacijo, tudi poslovna cona Tezno ima izredno dobro lokacijo blizu avtocestnega križa. Tam smo pa imeli srečo, da smo dejansko si naredili načrte, začeli graditi z nič in smo dejansko postavili po vaših željah in pa seveda po potrebah. Točno tako. Torej tudi verjetno sama to da, dejstvo, da niste bili moteči oziroma zdaj v tem okolju nikakor niste moteči, tudi to je verjetno na nek način odtehtalo. Ne? Ne motite ne bližnjega, ne naslednjega soseda. Ne? Res je, imamo krasne sosede, niso se pritoževali, čeprav smo vedeli, da smo večkrat, ker seveda v naši branži zahteva tiskamo v treh izmenah, to se dela tudi v Miklavžu počeli, po celem svetu. Kasneje, ko smo seveda rasli, smo tudi v Miklavžu morali tiskati v nočni oziroma tretji zmeni in se zavedamo, da smo bili moteči za sosede. Sami smo takrat vsi seveda živeli tudi na tisti isti lokaciji. Sam tega mogoče toliko, ni toliko moteče, ker je to tvoje. Za jemlješ sosede, pa, točno tako, jemlješ drugače, za sosede pa sigurno. Tako da smo tudi z tega vidika, smo bolj veseli, da tudi imajo sosede zdaj nek mir ponočeno. Tako, na nek način se torej za to področje ni pričakovala tako velika industrijska zadeva, da bi tako tudi rekli. Sami nismo mislili, da bomo enkrat tako veliki, ja. Želja vedno bila dvojizmensko delo ali pa mogoče enoizmensko, to, kar bi dejansko tudi pasalo v to naše okolje, v stari del Miklavža. Ampak na srečo ja, je podjetje rastlo in sedaj smo se preselili v industrijsko cono, kjer pa s tem nimamo težav, se smo tam podobni poslovni subjekti, tako, vsi na istem mesto, ja, tako, na enem mesto. Tista odločitev, torej verjetno sta starša dolgo odločala se, razmišljala o tem. Mogoče se spomnite, kako pa je to bilo dejansko vama povedano. Zdaj pa je padla odločitev, zdaj pa res gremo. Je bil to kakšen družinski sestanek ali kaj podobnega? Kaj misli, zaselitev? Zaselitev, tako ja. To smo skupaj, vse smo razmišljali dosti. No, smo gledali tudi rabljene prostore, rabljene hale, tudi druge lokacije, smo dosti hodili okoli gledali, ampak pol smo na koncu videli, da ni bilo pametne lokacije in smo dosti smo s tem premišljali pa iskali, ne? Ampak na koncu smo videli, da smo tudi eno opcijo imeli, da bi šli del naselit, da bi še vedno imeli v Miklavžu en del, pa en del selili, ampak smo videli, da bo z leti bo to preveliki problem. Ne? In tam ste dejansko imeli na razpolago dovolj prostora, da zadevo predite ven. Tam smo pol to parcelo, ki nam je bila glih dovolj velika in smo se pol odločili, da to je najboljša možnost, da te zgradimo halo tako, kot, je, tako, kot bi radi imeli, ne pa da pol kupiš nekako mogoče bilo, pa je že v štartu malo premala, pa se par let obrne, pa je pol na koncu bi bila slabo odločitev, če bi kaj šli v kaj druga vredno. Tako, sami začetki prav snovanja, oblikovanja objekta pa gotovo, da niso bili lahki, ne? Glede na to, da ste na nek način morali predviditi, kam boste šli oziroma kako velike prostore potrebujete, kaj želite doseči. Ne? Torej, samo snovanje, oblikovanje projekta je verjetno, da zahtevalo tudi nekaj časa. Tudi, ker ogromno časa je. Smo tudi se dosti temu posvetili. Najprej sploh moraš prilagoditi prostor, v katerega umeščate. Ja, tudi glede na parcela. Te smo tako videli, smo mislim, da tako naredili maksimalna dolžina in širina, koliko je šlo. Pol smo še se odločili, da mu še en del v nastropju dali, da bomo imeli čim več kvadratov, pol pa seveda, kako bo šli kamioni, logistika za kamione, ki bo skladišče, ki bo kamioni prepeljali papir, ki bo šla roba ven, pol določiti, kako bo stroje stali, da bo čim boljša logistika. Da smo dosti energije pa
tudi časa. Ne? Pa časa vložili v samo logistiko, ja, kako bo stroj postavljen, ki bo kaj, kje bo pisarne. In pa optimalno izkoriščen prostor. Ne? In optimalno izkoriščen prostor, ja. Verjetno pa torej nekako sama gradnja je tudi bil en pomemben projekt. Ste mogoče še pred samim začetkom tako gradnje kot pa snovanja šli kakšne podobne objekte pogledati kam drugam, mogoče tudi v tujino? Smo. No, da še prej povem, da smo, da odločitev je kar dolgo trajala. No? Iskali smo vse možne rešitve, kaj bi lahko naredili na obstoječe parceli doma, to bi tudi bilo najugodnejše, ampak zdaj na dolgi rok vidimo, da ne bi bilo vredo, ker bi dejansko bilo vedno bolj moteče tudi za sosede. Imeli smo tudi doma pogovor oziroma sestanek, kaj si spoh mi dva želima. Če želima, če se vidimo na dolgi rok v podjetju ali ne, oba smo seveda izrazila željo, da ja, glede na to, da smo rastla v tem podjetju in da smo dejansko s tem se spoznala že v mladih letih, sva se oba dva videla v tem na dolgi rok. Zato je tudi skupna odločitev prišla, da bomo šli v širitev. Pri sami zasnovi smo pa takrat seveda vključili predvsem smo Limitrije, jaz, Naci in oče in pa ožja tista ekipa, ki smo zasnovali sam tloris in kako in kaj. Šli pogledati torej tudi kakšne gledali, podobne objekte? Ja, dejansko oče je imel ogromno izkušen, kak in kaj. Gledali smo potem druge branže, malo, ker seveda nisi iz gradbene branže, ne poznaš niti materialov, tipov in vsega. Tako da smo kar nekaj drugih podjetij pogledali, kako je narejeno. Bili smo pri naših sosedih in Miklavških in v poslovni coni pri Imenških, pri orodjarni Imenšek, kjer smo videli njihovo halo. Bili smo v Gabarito v Rušah. Dejansko, kamor smo šli tudi gledati stroje oziroma druge tiskarne ali pa na sama testiranja v democentre teh proizvalčevih strojev, smo potem spremljali, gledali, kako imajo rešeno ali osvetljavo, električno napeljavo, odvajanje vode, meteornih vod, tako da smo malo tudi iskali neke rešitve ali pa ideje, ki smo potem probali maksimalno izkoristiti pa uporabiti tudi pri našem projektu. Komponirati v vaš projekt, ja. Da bi bil čim bolj praktičen in uporaben. Ne? Samo delo je torej trajalo, sama gradnja, vendar le kar nekaj časa. Mislim, da leta 2016 ste nekako začeli. Ja, to smo kar v nekem rekordnem času postavili. Dejansko smo se tako, da je oče bil ogromno prisoten na samem gradbišču, da je tudi to malo nadziral, pa bil pri gradnji prisoten. Nac je seveda bil takrat izredno dosti vpleten v proizvodnjo, na stari lokaciji. In glede na to, da se nam je šlo, ker seveda smo že mi predčasno povečevali z obstoječimi strankami maksimalno promet, saj smo vedeli, da ga bomo potrebovali v bodoče, se nam je šlo, da v najkrajšem možnem času naredimo, zgradimo nov objekt in se tudi preselimo. In blago prestopite na nek način, brez nekega tako, finančnega šoka torej. Ja, tako smo tudi v marca 2016 smo začeli z gradnjo in do konca leta smo imeli objekt dejansko do konca končan. Postavljen za prst torej. Ja. In takrat smo tudi že začeli z prvimi manjšimi premiki in prestavitvami strojev, ki pa je trajalo potem kar nekaj mesecev, da je lahko proizvodnja nemoteno potekala. To pa gotovo, da ni bilo lahko prestaviti določene stroje, vendar le govorimo o velikih mehanskih zadevah. Ne? Se pravi, to je bilo potrebno vredno vse razstaviti, transportirati na novo priključiti. Ja, stroje so veliki, tiskarski stroj ima 50-60 ton, tako da tu treba čas, da to vse razstaviš, pol malo ščistiš, kaj porihtaš, pol spet vse sestaviš, tako da je, ker je to veliki projekt, ampak hvala Bogu imamo tudi v tiskarni dobro ekipo, dobre zdrževalce in znamo tudi marsikaj, v bistvu smo vse sami predstavili,
To je naša tudi velika bila prednost. In še takrat prednost poselili, smo tudi kupili dve večje linije že pred gradnja, ker smo najdli na trgu za dobro ceno dve večje linije za lepljenje pa in ovešanje knjige. In smo takrat že imeli, mislim, da pol leta ali pa leto na zalogi dve linije, ki bi bile drugače zelo problematične. Ker tisti stroj tudi se seli mogoče dva tedna, teden dva, ampak mi takrat v gužvi ne bi mogli dva tedna biti brez linije, ki mora vsak dan lepiti knjige. Ne? Tako, in ne bi mogli praktično zadovoljiti naročnika. Tako, da smo imeli rezervne že linije te na zalogi, ki smo jih pozmontirali in smo polak mira tudi našo linijo prestavili, poservisirali, tako da tudi zdaj je lažje, ko imamo malo rezerve. Ne? To je tudi bila želja, da imamo kakšne dodatne linije, kar na stari lokaciji ni bilo niti dovolj prostora. To bi še kako večji stroj dodatno sploh lahko postavil. Ne? Tam pa zdaj tudi imamo dve te velike linije za lepiti knjige. Dansko lahko pol tudi, če se ti kaj zalomi ali pa kaj imaš vedno eno v rezervi. Tako, ne vedno prav pride, torej ti se neka zlata rezerva. Imamo radi, da vedno kakva mašina več, ko pa premalo. Ja. To pa tista stara sigurnost, bi rekli, ne? Ki pa se je mogoče podedovala na nek način. Ne? Stara sigurnost pa tudi, žal tako od vseh ostalih branžah je, da tudi naša konkurenca, tudi če bi imela željo nam pomagati, v tistih ta boljših mesecih smo vsi polni. Nam tudi ne bi mogla, tako da vemo, da se žal na druge ne morete v tistih ta močnih mesecih ne moramo zanesti. In zato je tudi neka naša prednost, da imamo to vse vedno podvojeno. Dejansko ni podvojeno, ampak delamo večinoma časa dopoldanske in popoldanske smene. Če pa do česa takega pride, pa potem moramo iz ene linije prestaviti na trojzmensko delo, da lahko potem podelamo in zagotovimo tiste želene roke naših naročnikov. Nekako ste prej na začetku omenila, kako ste si delo v času selitve preselili, kako ste moški imeli to porazdeljeno. Mama pa je bila torej tista, ki je koordinirala svoje moške, ne? Verjetno, več čas. Ja, ja. Mama ima glavnem čez finance, ampak ona je pa vse nadzirala. Ja. In vas praktično organizirala, ja, ne? Ja, brez tega ne gre na nek način. Brez tega ne gre. Tako. Zdaj pa mogoče, če v osnovi, koliko kvadratov sploh govorimo o tem objektu, ki ga imate torej zdaj, to prvotni objekt, ki ste ga na novo zgradili. Kako velike so torej te površine? Od zune zgleda veliko, mogoče v kvadratnih metrih so še kje te številke? Ja, številke tlorisne površine je nekje 6000 kvadratov, ampak kot je že Naco omenil, imamo v dveh nadstropjih proizvodnjo, uprava oziroma tudi nek del tiste najbolj čiste prve stopnje plošč je v nadstropju v upravni zgradbi, v tistem aneksu, tako da skupaj z vsemi, za skladiščem, ki je na koncu za končane izdelke, pridemo blizu 9000 kvadratov uporabnih površin. Lepe številke torej, ne? Prav gotovo, da. Kako pa je praktično sploh sedaj razdeljena ta vaša proizvodnja? Ne? V kakšnih conah, v kakšnih delih govorimo? Kako je torej razdeljeno tudi po področjih, kako poteka tiskanje? Ne? Verjetno imate prav določene sektorje, cone znotraj objekta. Ja, imamo. Zdaj smo mogli tudi, ker je bila situacija, da smo mogli zalogo povečati, ker je bila v bistvu dobave materijala so se fejs podaljšale. Smo čez cesto še dodatno kupili zemljišče, ker smo postavili skladišče za material. Prej smo to imeli v tiskarni, ampak je zdaj postala v bistvu premala. Tako da najprej rabiš vsega skladišče papirja. In prva faza je, se pravi, imamo tisk. So vsi stroji saj en zraven drugega, lepo postavljene vrsto, se najprej papir stiska. Potem rabiš prostor, ki je stiskan papir, pol tudi mora odležati nekaj časa, da se barva posuši. Tako da se dosti prostora tudi rabiš za v bistvu celo logistika. Pol naslednja faza je zgibanje, ker papir je raven, pol pa se mora zložiti. So zgibalni stroji, ki papir zgibajo. Pol pa dalje pa je odvisno zdaj od vezave. Lahko se gre kar, da se zlepi knjiga. Te večino knjig, kaj mi delamo, više kakovosti, se pa grejo najprej na šivanje.
da se listi te zgibane polen se šijajo, pol pa gre na lepljenje, pol pa mi pa delamo, tudi smo specializirani dosti za trdo vezavo. Za trdo vezavo pa imamo v nastropju, imamo pa razrez lepenke, pol izdelavo platnic, pol se pa načeloma vložek najprej se na eni liniji polepi, pa obreže na format, pol pa še gre na poseben stroj, kjer se ta trda platnica nalepi na knjižni vložek. Pol pa še seveda pakiranje v folijo ali pa kakve nalepki, ali pa včasih imaš kakve CD-je noter ali priloge. Tako da je tisto pol na koncu, ko je knjiga že končana, so še včasih kakva ročno dela. Takšno je torej na nek način torej tudi proces od začetka do konca. Tak je proces, rekli, ja. In tudi pol tak je tudi logistika nekje po proizvodnje. Gre ti se zgibanje, pol naprej šivanje, pol na koncu so pa te končne linije, ki lepijo in vežejo skupaj končne knjige. Tako, ti stroji so danes bistveno bolj sodobni, kot so bili torej takrat, ko ste jih recimo imeli na začetku oziroma še v samem kraju Miklavž. Torej, govorimo o velikih računalniško podprtih strojih, tako da o nekem, da bi lahko rekli, o fizičnem delu več nikako ne govorimo. Ne? Vse gre preko elektronike, preko računalniških programov, v večini verjetno, ne? Je v večini. Je v tisku, ja. Tiskar dobi že podatke od računalnika, smo že nastavili barve, že dosta avtomatizirana. Tudi priprava včasih je trajala, da si šel iz, ne vem, ene forme, iz ene, če ko imaš strani, če si šel na drugo polo, da si menjal barve, si rabil par ur včasih, zdaj je to 5 minut, ker so stroji tako avtomatizirani. Tako da sam zamenja plošče, se opere, sam že začne lahko tiskati. Ta tehnika šla zelo naprej v pripravi in v hitrosti, tudi v kvaliteti. Pol na drugih fazah pa še vedno še tudi fizično dela. Moraš primiti, ne vem, te zgibane pole, odložiti na poleto. Že obstajajo roboti, ampak še vedno je, robot ne more vsega narediti, ker je toliko različnih formatov ali pa imaš kakaj debelejši papir, ko niso lepi stabilni kupi in moraš na roke malo poravnati, odložiti na paleto. Pol na naslednji fazi moraš spet ta kup naložiti na linijo, ki ti pol šiva ali pa lepje. Tako da še vedno je dosti tudi ročnega dela. V tisti bolj zadnji fazi. V tisti zadnjih fazah, ja. Tako. Odkud dejansko dobavljate papir? Papir pride v bistvu vse iz evropskih papirnic. Dosti v Italiji imamo dobre kontakte z papirnico Garda. Velika papirnica tudi v Avstriji blizu nas, blizu Graca, v Grad Korno. Tam je najbolj produktivni papirnic na svetu. To res, tako da dosti papira pride z Avstrije, z Italije, pol pa tudi iz Skandinavije. Prej ste omenili torej, da ste bili dejansko ravno zaradi tega nepredvidljivega dogajanja na trgu primorani poskrbeti za to, da imate dovolj zalog papirja. Ne? Se pravi, šli ste v nakup dodatnega zemljišča, izgradnjo praktično skladišča, ja, kjer ja. Te zadeve torej imate dovolj na zalogo. Kako veliko imate torej to skladišče, kar se tiče papirja recimo? Ne? Da imate torej dejansko tudi dovolj v tem trenutku na zalogi? Skladišče, najprej smo 2 šotore kupili, potem še 2, zdaj še skladišče, zdaj že veliko, kaj je bilo, kaj je ne, 3. Sedaj imamo čez cesto tam na lokaciji na Tezno, imamo 2400. Samo skladišča, to, kar ste dodatno. Metri, samo skladišča. Dejansko smo zemljišče kupili za nadaljši rok za neko investicijo oziroma za vizijo, kjer bi se lahko širili v prihodnje in smo menili, da bo 1000 kvadratnih metrov obstoječega objekta, ki je zaenkrat bil dovolj, vendar v trenutni situaciji ni bilo, tako da smo morali hitro ukrepati, si seveda poiskati rešitev, začasno rešitev za šotori, verjamemo pa, da temu ne bo dolgo tako. To je bila izredna situacija konec lanskega leta, ki se je vlekla do zdaj, sedaj se pa počasi stvari stabilizirajo in umirjajo, tako da tudi dobavni roki, ne samo papirja, tudi ostalih materialov, počasi prihajajo, še niso tako, kot so bili, ampak prihajajo v neki normalen
proces oziroma dobavo. In v pravih rokih, ne? Ja. Kako pa je praktično za samim nihanjem cene recimo pri papirju? Mogoče tak samo za občutek, da vidimo, kako se mogoče te stvari skozi leta spreminja, ali govorimo o neki konstanti? Do lani so bile cene dokaj stabilne. Bi lahko rekli, da smo imeli dokaj stabilen trg cen, ne samo papirja, ampak tudi ostalih repromaterialov. Seveda pri nas najbolj občutimo nihanja cen papirja, saj papir predstavlja glavni strošek produkta. In kot smo omenili, vsaj leta so nihala mogoče 3-5% navzgor in potem tudi navzdol, tako da generalno so cene bile zelo podobne ali pa skoraj nespremenjene na obdobje od 3-4 let. V lanskem letu pa smo na žalost, ne samo v lanskem letu so pa začele cene rasti v mesecu aprilu, maju, kjer smo upali, da bo v poletnih mesecih cene ponovno padle kot v preteklih letih, ampak temu ni bilo takoj. Temu ni bilo tako, cene so samo rastle do danes, do oktobra letošnjega leta in trenutno plačujemo, kupujemo papir po 100% višji ceni, kot pa je bila lani januara, februara, marca. Tako da govorimo kar o zanimivih preskokih na nek način, nepredvidljivih. Najprej je bilo problem, da ni bilo kapacitet oziroma ni bilo dobave, drugi faktor pa je bil še seveda povišanje cen in borba, vendar tu nismo bili uspešni, se smo premali, ampak dejansko vidimo, da smo bili vsi prisiljeni v podražitve in kupovati po novih cenah. Vsi ste bili del tega trga, na katerega pa niste imeli torej vpliva. Vse evropske tiskarne, ja. Dejansko je tak. Tako. Kaj pa dejansko sploh, katere storitve predvsem sedaj vršite oziroma katere izdelke predvsem zdaj ste specializirani, da jih tiskate? Najbolj smo specializirani za izdelavo knjig, v bistvu knjig z trdnimi platnicami ali tudi z mehkimi. Potem tudi revije še vedno delamo, lahko naredimo tudi kake letake, ampak smo največ delamo knjig, ker smo tudi najbolj konkurenčni. Smo pa tudi začeli razmišljati in investirali že v stroje za proizvodno teh kartonskih škatlic. Tako da imamo že opremo. Embalažo torej, za embalažo, ja. Ampak je bilo lani tudi dost dela z knjigami, tako da nismo imeli toliko časa se iskati novega trga, da bi nismo še zagnali. Smo naredili par manjših projektov, nismo pa še zdaj nekega velikega trga najdli pa iskali. Ne. To še čaka na razvoj na nek to način. To še čaka za razvoj, to je plan v naslednjih par letih mogoče. Da, kot dodatna alternativa. Ne, kot dodatna alternativa, ja, da še imamo neki produkt zraven, ki ga pa lahko počasi vpeljamo postopoma. Pa tudi učbenike, mislim, da tiskate. Učbenike tudi, ja. Učbenike tudi. Govorimo vse o slovenskem prostoru, vse te zadeve gredo predvsem na slovenski trg v prodajo, slovenske knjigarne? Večina gre v tujino. Tako da za nas delamo tudi za slovenski trg, ampak seveda slovenski trg je majhen. Knjige se tiskajo tudi v malih nakladah. Tam pri nas se tiska v Sloveniji 500 tisoč, tako da delamo največ. 500 tisoč v kolikem času? Ne, 500 do tisoč. Do tisoč izvodov. Ta boljše se tudi tiska več, ampak to je nekje najbolj pogosto naklada. Pri 500 se začne do 5000, mogoče maksimalno, ne? Govorimo o trdovezanih knjigah. V tujini, recimo za nemški trg ali pa francoski trg, so pa naklade bistveno više. Je pa mogoče najnižja, tam 2003, ta večje naklade grejo pa tudi do 50000. Tako da številka, če govorimo na letnem nivoju, je pa kar takšna prav zasoljena oziroma kar velika. Verjetno spremljate te zadeve na letnem nivoju? Tak, čez palec bi rekli, da kaj nas naredimo, ni 5 milijonov trdovezanih knjig in 7 milijonov mehkovezanih knjig količinsko. In kaj naredimo, enih 6000 ton izdelkov na leto. To pa so že lepe številke, torej, ne? Temu povezanega je potrebno torej tudi števila zaposlenih. Kako veliki ste, recimo, sedaj na tej novi lokaciji? Ja, zaenkrat smo že blizu številke 100, nekaj manj kot 100 nas je zaposlenih.
moramo pohvaliti naš kader, imamo vrhunske super sodelavce, tako da tudi, ko so težave, nam je lažje, ker imamo dobro ekipo. No. In vztrajajo z vami, torej tudi vztrajajo v težavah. Tako so bilo letošnjo turbulentno leto in zaradi povišena cen repromaterialov, sedaj seveda povišena cen energentov, se skupaj celotna ekipa bori, da bomo na dolgi rok seveda zmagali. In vztrajali, torej skupaj, ne? Ja. Verjetno je potrebno bilo vaše kader na nek način priučiti, ne? Številni so vrsto let že z vami, koliko poznam, ne? Predvsem nove pa, glede na to, da imajo večina težave, sem prepričana, torej tudi vi, kar se tiče novih zaposlitev, novega kadra, predvsem težava je torej priučiti oziroma jim dati tisto znanje, da lahko torej delajo pri vas. Srečo imamo, da imamo kar nekaj kadra, ki je izobražen oziroma prihaja iz naše branže, ima grafično izobrazbo oziroma šolo in tudi dolgotrajne izkušnje, dolgoletne izkušnje. Nov kader pa žal niti ne prihaja več iz šole, ampak ga je treba priučiti, tako da pač prevzamejo ti starejši ali pa izkušenejši vlogo ali mentorjev oziroma nekih učiteljev, inštruktorjev, mojstrov, ja. In seveda potem poskusimo mlajše, nadarjene, zainteresirane naučiti in jih priučiti. V tem trenutku delate v dveh smenah, občasno torej tudi tri, če sem prav prej razumela. Knjigoveznica dela v dveh izmenah, tisk pa, kot sem povedal, velike večine v celem svetu dela v trojizmensko. Tako da tiskamo v treh izmenah, vse ostalo pa potem ena oziroma dve po potrebi. Tako. Odvisno od naročil. Tako. Torej tudi vidva sta se nekako torej peljala, oče in mama torej nekako že, čeprav sivi eminenci, ne, se sklepam, da počasi postavljata iz samega podjetništva oziroma tiskarne Florjančič, seveda bosta še gotovo, da z nasveti dolgo pomagala, pa vendar le, kako sta si sedaj vidva, mogoče kot brata, nekako porazdelila ali področja, glede na to, da bosta torej tudi nadaljevala to družinsko tradicijo, kako imata vidva svoje delo porazdeljeno? Kako sodelujete oziroma kako ste si družinsko to porazdelili? Mi dva smo si to pred leti porazdelila, ker smo imeli ravno težavo z kadrom, nekim vodstvenim kadrom v sami proizvodnji in je potem NAC se javil in rekel, ok, bom jaz prevzel bolj proizvodnjo in ta tehnični del firme, jaz bi naj prevzel komercijalo in tako je tudi zdaj, seveda, NAC je prisoten vse posod, je pa več časa prisoten v sami proizvodnji, jaz pa v pisarni v kontaktu s strankami, z našimi komercialisti, teda tak smo si nekaj porazdelila. Smo pa vesela, da smo dva, da ni vse to na enem, da ni to na bremenih enega. In to je tudi lepo slišati, ne, da lahko uspešno sodelujete in pa ne na zadnje verjetno še vedno kot družina vsi štirje posamezne odločitve spremete skupaj, ne, oziroma po pogovoru. Ja, še vedno sedete vsi štirje za mizo. Ne. Ja, to je zelo pomembno, no, da so dobri odnosi, da se vsi razumemo, krasno sodelujemo vsi skupaj. Teda tudi, zato smo tudi uspešni in lahko rastemo dalje, ne, ker tudi sam težko bi pol... Težko, vse dosti je vsega in je fajn, da smo tudi dva, pa da še oče pomaga, pa mama, ker je to že kar velika zadeva. No. Težko bi sam vse po moje reševal tudi. Bi bilo preveč napor, preveli, več, že sedaj. Ne? Tako, morda cilji in načrti, kaj si tiskarna Florjančič želi v prihodnje, kaj si morda torej tudi vidva na tej poslovni poti želita? Ja, želimo postati viden, smo že, ampak še bolj postati viden oziroma resen igralec na evropskem trgu. In v naslednjih petih letih, kot je že NAC prej omenjal, postati tudi resen dobavitelj teh zloženk kartonske embalaže. No? Da se dansko malo dizeferciramo in... da imamo malo širši spekter naših izdelkov. In da torej tudi v prihodnje tako dobro sodelujete, ne, na zadnje, ne? Brez tega ne bo šlo, predvsem vidva prihodnje, ne? Seveda, da bomo dobro sodelovali, pa
da bomo najboljše tiskarile. Kako močno pa imate s to konkurenco? Še mogoče vprašanje na slovenskem trgu? Je, v Slovenija je že v zgodovinsko bila zelo močna v prejšnjih letih. Seveda v vseh teh letih je kar nekaj tiskarn moral zapriti vrata. Na zadnje je zaprla vrata tiskarna Gorenjski tisk. To je bilo leta 2019 ali 2020, če se ne motim. 2019 mislim, da. Ampak vsekakor obstaja manjši tiskari, digitalni tiskari, tako da konkurenca je močna, ampak na srečo smo zelo orientirani na izvoz, tako da imamo direktne stranke iz tujine. Naš največji tržni delež predstavlja Nemčija, Francija, potem Nizozemska, Avstrija, potem pa tudi ostale. Nekaj malega delamo tudi za Anglijo, preko kakih posrednikov tudi za Ameriko, vendar se tistega sami malenko si izogibamo ravno zaradi negotovosti cen prevozov, valutnih nihanja, je malo bolj rizično. No. Pa tudi ne smemo pozabiti, digitalni mediji, vsa ta spletna ponudba oziroma vse te aktualnosti znajo tudi na tiskarstvo vplivati. Ne? Verjetno zato tudi alternativa, sklepam, da tudi embalaže, vpeljevanje procesa embalaže. Ja, spremljamo tudi to statistiko. Prodaja knjig je v preteklosti kar precej upadla, vendar se v zadnjih letih te številke ne spreminjajo dosti. Upada prodaja časopisov, mogoče bo reklamni tisk šel bolj v digitalne medije, vendar sama knjiga, kot jo poznamo, pa ne bo čisto izginila. In upamo, da res ne. Upamo, da bo še dolgo. Tako, upamo, naj bo knjiga res knjiga, obstajala. Ne? Tako. Ja. Še mimo ene zadeve ne smemo to pot, in sicer to je verjetno tudi tisto, kar vaju je nekako že od malih nog oblikovalo, sooblikovalo, da sta torej kot brata torej tudi predelala tisto neko bratsko tekmovalnost, primerjave in te zadeve. To je bil namreč šport. Se pravi, bi lahko rekli, da torej tudi šport vama je bil, kar se tiče stališča današnjega dela, ki ga počneta, in pa podjetja, ki ga vodita, sovodita, izredno pomembna izkušnja. In pa to, da se torej kot brata na nek način nista konkurenta. Bi se strinjala s tem? Ja, že od malih nog smo, v bistvu smo bila v peta šport, hitro smo imeli motore, smo začela z motokrosom, in smo, tudi nam je dala dosti, no, da se naučiš nekaj treninga, nekaj rutine in to. Ampak smo tudi tekmovala med sabo, tudi kasneje dosti krat, ampak nikoli nismo zdaj bila, dobro, seveda vsak hoče zmagati, ampak seveda si vesel, če zmaga, ne vem, tvoj brat ali pa, da boljše kot pa kdo drugi. Tako da, ja, pa tekmovala sem, ampak nismo nikoli nekako zdaj bila, ne vem, jezna drug na drugega. Sta to bratsko predelala? Predvsem mogoče ti, ker si mlajši, ne? Verjetno ja, je bilo za tebe nekoliko težje, kot da starejšega sklepam. Ja, ampak ni mi bilo nekak, nisem bil za jezna, pa sem mogoče pol bil večkrat za njim, ampak sem ga pa tudi včasih premagal, pa sem bil takrat zelo vesel. Tako, pri družinski mizi sta pa bila enaka. Ja, v vsakem primeru. Zakaj mogoče motokros? Navdušen je tudi strani očeta. Pa, kaj pa vem. Va je hitrost pritegnila, to gibanje? Od malega so na pritegnili motori, ne? In na srečo imamo krasne starše, da so nam to tudi omogočili, da niso temu nasprotovali. Kar mogoče starši so, da so nam omogočili, in zelo hitro smo potem po samem začetku se tudi so napeljali na prve tekme, kjer so videli, da smo kar velika talenta. Se smo zelo hitro začela v tistih kategorijah, kjer smo tekmovala zmagovati. No, nismo povedala, da na začetku nismo bila direktna konkurenta, se sem jaz bil toliko starejši, da smo vedno bila v nekih drugih kategorijah. Tekmovala smo bolj drug proti drugemu, kasneje v džitskih
Tako. Tam smo bila v isti kategoriji. Tako. Mogoče koliko let sta dejansko trenirala motokros, pa mogoče res tiste na državnem nivoju, verjetno dobri tam rezultati. 7-8 let, ja, sva bila zelo aktivna. Začela smo od podmladka, od 60 kubikov, potem 80 člane in jaz sem potem vozil dve sezoni 125 do ene poškodbe, ki sem imel eno manjšo poškodbo kolena. Potem smo pa dejansko presedlala na vodne športe, na jetski. Zakaj sta dejansko presedlala na vodne skuterje? Torej, kaj vajo je nekako napotilo v to drugo smer, mogoče najprej ti? V bistvu smo imeli vodne skuterje tudi že prej, ko smo še motokros vozila. Tudi smo vedno na morju tudi trenirala, tudi včasih sporedno tekovala, tudi z vodnimi skuterji. Ampak pol pa nekako nama je sve morje bilo pri srcu, tudi tisto si lahko poletje na morju zraven trenira. In nekako nama pol najbolj pritegnilo to morje. Vseeno, tam je bilo lepše, raje smo bila na morju, tudi tekme so bile na lepih lokacijah. In nekako smo se pol časoma pol mogli odločiti, kaj bomo pol, v kjero smer bomo šla. In smo te raje pol se zbrala za morje, za vodne skuterje. Tako ste se odločila kar oba, torej, ne, na nek način. No, malo je tudi pripomogla poškodba. Vse tisto zadnjo leto sem imel poškodbo, sem potem moral iti na operacijo in je rehabilitacija trajala pol leta. In sem pol sezone v motokrosu že zamodil. Jetski sezona se je pa ravno začela. In takrat smo potem seveda šla, odpeljala tisto jetski sezono do konca. Se vmes tudi navdušila na tem prostem stilu, nad freestylom. In to je bila tista bolj prava ljubezen, kjer smo vso najno energijo in čas kasneje vložila in tudi dosegla lepe rezultate. Zelo lepe rezultate. Torej oba brata Florjančič torej sta bila res v slovenskem prostoru promotorja, bi lahko rekli, tekmovanj, kar se tiče športa, vodnih skuterjev oziroma jet skijev. Torej tudi preko meja sta poskrbela za promocijo Miklavža oziroma Slovenije. Torej, mogoče kaj verjetno ne bi znala našteti, kaj vse dobrega, najboljšega sta dosegla, pa mogoče najprej ti, se pravi, kateri so bili tisti najbolj laskavi nazivi, ki sta jih leta in leta dosegala? Osvojila smo dejansko vse, od naslova evropskega prvaka večkrat do prvič, ko sem šel v Ameriko v amatersko kategorijo Freestyle Amateur Class, sem tam osvojil prvo mesto. Potem sva je bila želja zmagati med profesionalci. Sem tudi tisto osvojil, kasneje tudi NAC. Ta dejansko smo osvojila in bila v samem vrhu dolgoletno. In ob tem, kot je že NAC rekel, bila na krasnih lokacijah. Ena lepših v Evropi je bila v Parizu, v Disneylandu. Imela smo nastope v bazenih. Ena zanimiva, zdaj bolj proti koncu, bila v Oslo v sklopu nautičnega sejma. Na sejmišču v Oslo, kjer so postavili ogromen bazen in smo notri v dvorani oziroma hali imela šov. Kaj smo bila 3-4 dni tam, parkrat na dan. Sicer je bilo dokaj nevarno, saj je bila globina le enih 70 cm, vendar smo tam dobro odpeljala in tudi tisto oddelala. Spoznala ogromno nekih ljudi, si razširila krog prijateljev po celem svetu in tudi ogromno zaradi samih teh tekmovanj tudi prepotovala. Zelo dobre izkušnje, torej ne. Se pravi, potovala ste v glavnem sama, so vas tudi starši veliko krat oziroma vedno spremljali? Ja, tudi za starši veliko krat, ja. Sploh v motokrosu, ko smo bilo mlajša, smo tako v glavnem za starši potovali, pol kasneje, ko sem bila malo starejša, pa smo tudi doskrat šla sama z kakimi prijatelji. Ker sta starša tudi sta mogla doma delati, nista imela moče toliko časa. Tako da smo tudi hodili, po zadnja leta smo dosti hodila tudi sama, ja. In na ta način sta se še bolj bratsko povezala, bi lahko rekli, na nek način, ja, ne, glede na to, da sta bila ekipo, sama. Ne, se smo v tistih boljših letih smo imela svojega mehanika, je ogromno prepodoval mehanik, tudi prijatelji, tako da smo kot neka ekipa smo bili, no, tudi zaradi samega druženja, pomoči in vsega. Starši so pa večinoma pol, ko smo bila starejša, bolj ostali doma.
Ne moramo mimo dejstva, da pa vendar le smo bili v naši občini, v naših krajih ponosni na vajo, na vajne rezultate, tudi kakšen sprejem smo vama kdaj pripravili, pa vendar le sta bila vesela počaščena, ko sta se vrnila domači kraj, pa da je bil torej kraj vesel vajnih rezultatov, vesel z vama torej na nek način. Seveda, vsak je vesel, da se tudi Sokrajani oziroma da imaš privržence oziroma podpornike doma, to si lahko vsak športnik sam želi. Torej, tudi ti si bil počaščen, ko si prišel v domač kraj. Ja, pa tudi Miklavž. Vedno se je lepo vrni. Tako pravijo, vse posod je lepo, ampak doma je vseeno najlepše. Se vedno lepo vrni v domači kraj. Koliko let sta dejansko strajala v vožnji z vodnimi skuterji? Morda ti, koliko let si tekmoval? Ja, do 5 let nazaj. 2017 je bila zadnja sezona, ja. Torej, bom rekla... Pa ste vseeno kar dolgo vstrajala, ne? Vstrajala, ja. 15-16 let. Ne bom vprašala, kaj je botrovalo te odločitve, da zdaj pa je dovolj, ne? A lahko vprašam. Pa enkrat doseže že dosti ciljev, pol pa tudi podjetje, smo, pač prav je, da tudi smo čim več podjetja, ne? Vedno večje je, vedno več obveznosti. Da smo se pol odločila, da je počasi dovolj, da smo dovolj že prepotovala, dosegla vsega. Da boljše, da več energije posvetimo podjetjem. Tako, pa tudi telesni napori verjetno niso bili več toliko. To ni toliko. Bi z veseljem še potovala pa vse, ampak seveda odločitev je bila bolj zaradi tega, da moramo biti več v podjetju in slego prej bomo morala to prevzeti 100%. In odločitev je bila pravilna. No? Tako da odločitev... V novi lokaciji je bila na nek način tudi vajna odločitev, da boste šport zamenjala za podjetništvo. Vsekakor. Smo prav ugotovili, torej sodeč po letnicah na nek način. Ja, vsekakor. Tako, danes ste seveda že odrasla, samostojna moška, tudi ne nazadnje ti si že tudi oče. Ne? Ja. Kakšne so pa želje, perspektive vajne za prihodnost, mogoče na osebnem nivoju? Pa najprej vprašanje, želite ostati v kraju Miklavž oziroma je to torej kraj, kjer bi želela bivati torej tudi v prihodnje, kjer sta torej tudi odraščala? Sigurno, da je. Tako odpravi nas, da vse posod je lepo, ampak doma je najlepše. Tudi ta rojstni kraj, kjer si odraščal, mislim, da vsakemu izmed nas najlepše. Imamo lepe spomine, prijatelje, tudi dobre družinske odnose. Tako da vsekakor jaz bom ostal. Sem pred kratkim se tudi vselil v novo hišo. Mislim pa, da nas naj za sebe pove, tudi ima željo, da ostane v Miklavžu. Tako, tudi mlajši brat ostane Miklavža. Ja, jaz sem tudi Miklavža, mi je seveda, raz Miklavža mi je všeč, lepi kraj, lepa lokacija, vse je vredo tako, da bom tudi v prihodnosti, imam plan ostati Miklavža, no, ne bi šel nikamor drugam. In si želiš torej, da torej tudi tvoje dva otroka odraščata v vsaj takšnem okolju, kot si ti? Ja, se tudi želim, da moji otroci odraščajo v Miklavža. In da jim na nek način omogočata tisto, kar so starši omogočali vama. Je tako? Res je. Seveda, to tudi. Na nek način torej zahvala in podgovornost do vajnih staršev. Ja, ja. Seveda sta vse naredila za najo in dosti žrtvovala. Tako da seveda smo zelo vesela. In zdaj pa bom tudi se trudili tak dalje, da bom jaz dober tudi starš, pa da bom se omogočil svojim otrokom tudi lepo otroštvo in odraščanje. Tako, in odgovorno podjetništvo torej. Res je, absolutno zahvala staršem in starim staršem, da so nam omogočili vse, kaj so nama, od športnih poti, sedaj tudi podjetništva, podjetja in upamo, da ima to lahko enkrat tudi vrnila. Tako, družinska dediščina torej gotovo, da ni lahko breme. Jaz vama želim, da vama kar se da uspešno, torej podjetniška zgodba se dogaja, se pelje naprej in pa da boste seveda torej srečna v okolju, v katerem ste odraščala in da bo torej kraj Miklavž, občina Miklavž vajno prijetno pribežališče, odkoder god boste pač prihajala.
Srečno torej obema, vam spoštovane gledalke in gledalci, pa se zahvaljujemo torej tudi za čas, pozornost, minute, ki ste jih namenili današnjemu zanimivemu pogovoru, o katerem smo torej nekoliko poglobljeno spoznali uspešno podjetniško zgodbo tiskarne Florjančič iz Miklavža. Ne pozabite na nas ponovno čez 14 dni, do takrat pa nasvidenje in srečno do prihodnjič.